Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno, v kateri danes gostimo pomembnega gosta, torej upokojenega nadškofa gospoda Antona Stresa. Lepo pozdravljeni v našem studiu. Lep pozdrav. Danes se bova pogovarjala o kristjanih in politiki. Na to temo pa smo pripravili tudi prispevek in predlagam, da si ga skupaj ogledamo. Kristjani se prepoznamo po tem, da svoje osebno in družbeno življenje urejamo v skladu z Jezusovim naukom. Spoštovanje materinstva, očetovstva in slovenske tradicije so osnovne drže slovenskih katoličanov, ki v javnosti širijo veselje do družinskega življenja ter spoštovanje do življenja od spočetja do naravne smrti. Zato potiskanje kristjanov na obrobje slovenske družbe in vero v skrito zasebnost, ki kljub osamosvojitvi ni prenehalo, v sodobni družbi nima mesta. V zadnjih letih smo bili priča načrtnemu zapostavljanju kristjanov v družbi. Spomnimo na zažig križa v Strunjanu, pa na Marijo s podgano v naročju, na diskriminacijo otrok katoličanov in kazensko vadbo proti spletnemu portalu 24kul.si. A razen nekaj protestnih zapisov posameznikov in organizacij, glasu kristjanov skoraj ni bilo slišati. Ali smo kristjani pristali na svojo izločenost iz družbenega in političnega življenja? Nedavne volitve s premajhno volilno udeležbo pričajo, da kristjani še nismo dali vsega od sebe, da bi Slovenijo ohranili našim otrokom in vnukom. Josef Ratzinger, upokojeni papež Benedikt XVI, uči, da predstavlja krščanstvo svojo etično držo nepogrešljiv vidik političnega življenja demokratične družbe. Je v sodobni Sloveniji, njeni politiki, potreben krščanski odnos do demografije, spoštovanja življenja od spočetja do naravne smrti in drugih ključnih vprašanj sodobne družbe? Na prvi pogled se zdi, kako da temu ni tako. Volilni kapital 70% katoličanov pa razdeljen in razpršen, kar so pokazale tudi zadnje volitve. Ali smo kristjani na Slovenskem odrinjeni na rob družbenega in političnega življenja, smo spregovorili z upokojenim ljubljanskim nadškofom monsignorjem Antonom Stresom, rektorjem Katoliškega inštituta, ki je nad takšnim pojavom zaskrbljen. A to je, kot je dodal, v nasprotju z demokratičnimi standardi in slovensko ustavo, ki zagotavlja pravico do izražanja in združevanja ne glede na nazorska in verska prepričanja. Gospod nadškof Anton Stres, vi ste poznani po tem, da ste bili predavatelj na teološki fakulteti oziroma še vedno ste tudi vodja Katoliškega inštituta. S čim se ukvarjate v tem trenutku, da naši gledalke in gledalci malo več izvedo, čeprav vas si, verjamem, zelo dobro poznajo? Ja, v tem trenutku se največ ukvarjam z Katoliškim inštitutom, ki ga gledalke in gledalci gotovo poznajo. To je zametek Katoliške univerze z eno fakulteto trenutno. To je fakulteta za poslovne vede. Sem rektor, to je bolj taka častna funkcija, predsednik sveta, ampak na tej fakulteti tudi še vedno predavam kaj drugega kot filozofijo ne morem. Ne, se pravi, filozofijo, uvod v filozofijo v prvem letniku in pa aplikativno etiko na magisterskem študiju, kajte ravno to je ena izmed posebnosti naše fakultete, da skušamo dati tudi etične in pa splošne filozofske osnove pod prihodnim poslovnežem. Torej, splošne filozofske in takšne, bi rekel, življenjske osnove ste dali marsikomu izmed nas, tudi jaz lahko gledalka in gledalcem povem, da sem študiral teologijo in pri vas dobil morda en tak res lep in zelo širok, tako praktično uporaben življenjski pogled iz filozofije na svet in potem ste znani seveda med celimi serijami ali pa generacijami študentov, teologije, laikov in pa duhovnikov. To ni vedno najbolj ugodno zame, ker me marsikdo reče, o, ti si bil pa moj profesor. In pri filozofiji sem dobil slabo oceno, ne me malo poučitajo, tako da. Ampak to je bolj za šalo. To je bolj za šalo, tako kot jaz imam v mislih oziroma v spominu, kako smo takrat nadobudni mladeniči željni spreminjanja sveta čim prej in čim bolj močno požirali vse vrste znanja, ki smo jih dobivali, posebej pa je bilo zanimiva seveda vaša predavanja, kajti že takrat ste bili tudi mednarodni profesor, ste predavali tudi marsikje zunaj in ste prinesli na teološko fakulteto seveda nekaj teh več demokratičnih izkušenj. Najna današnja tema
smo kristijani in politika. Moram reči, da je gotovo name zelo tudi vplivalo, kajti tudi jaz se ukvarjam z družbenim življenjem, tudi to, da ste bil na vaši socialni akademiji, kjer ste želeli iz nas nekako oblikovati ljudi, ki bi se v javnosti pojavljali. Hkrati ste pa seveda tudi zelo dober poznavalec okolja, v katerem živimo, torej bi rekel tega socialističnega, marksističnega miselnega sveta, v katerem smo bolj ali manj vsi odraščali. Kaj vas je recimo pripeljalo do tega, da ste prav študijsko se ukvarjali z marksizmom? To je bil čas po drugem Vatikanskem koncilu, ki je naročil, da se mora na teoloških fakultetah študente seznaniti z miselnostjo, s kulturo okolja, v katerem bodo pač delovali, razumljivo. In jasno takrat naše okolje je bilo komunistično, marksistično. Nekaj smo že vedeli, ampak nekih globlih ozadij, odkot prihajajo te ideje, kaj se za temi idejami skriva, kam te ideje vodijo. Tega pa seveda še nismo pri nas takrat vedeli, oziroma nismo se s tem ukvarjali. In zato sem se odločil takrat, ko je bo treba izbirati, čemu bi se posvetil, da se bom posvetil ravno temu. Torej, če nekoliko preskočiva v današnji čas in situacijo, v kateri smo zdaj, mislim, da po toliko in toliko letih samostojne države prav dobro vidimo, kam vodijo nekatere ideje, ki se nekako niso prekinjale iz prejšnjega sistema, ostale so nek mainstream, nek glavni tok, v katerem se celo poučuje naše mlade, v katerem se dogaja še dodaja druge kvarne vplive raznih ideologij. Ali mislite, da cerkev tukaj opravi dovolj vloge s tem zgojnim in pa tem znanstvenim, pa seveda predvsem z pastoralnim poslanstvom nekako seznanjanja ljudi, kaj je tisto življenje res potrebno? Ja, verjetno smo vedno malo nezadovoljni z rezultati svojih prizadevanj. Jaz sem prepričan, da cerkev naredi, to se pravi duhovniki ali pa vodstvo cerkve, ki odloča o tem, kaj, kakšno šolo bomo imeli, koliko takih katoliških šol bomo imeli in tako naprej. Pač naredi, kar je mogoče. Je pa res to, kar ste rekli, da ideje, mentaliteta, miselnost je nekaj zelo vztrajnega. Jaz sem velikokrat na teh raznih predavanjih, mase kateri poslušalci, ki naj jo poslušajo danes ali pa nocoj, se bodo tega spomnili. Povem eno domislico, ki niti ne vem točno, kdo jo je pogruntal, ki pravi takole: politični sistem je mogoče spremeniti v 3 letih ali v 3 mesecih. Gospodarski sistem je mogoče spremeniti v 3 letih. Miselnost ljudi pa v 3 generacijah. Se pravi, 3 rodovi se morajo zamenjati, pa mislim, da še to ne bo dosti, ne? Ker se pri nas te stvari tudi obnavljajo. In gre seveda za neko miselnost, ki se pri nas zelo jasno kaže v nekaterih navadah ali razvadah. Recimo, mene je zelo presenetilo, neprijetno presenetilo neko spoznanje ali pa neka ugotovitev nekih mednarodnih anket, ki jih delajo v teh postkomunističnih državah, da smo Slovenci na vrhu lestvice tistih, kjer ljudje, kjer državljani vse pričakujejo od države. In vedno imamo Slovenci pregovor, ki pravi, pomagaj si sami, Bog ti bo pomagal, se pravi, računaj najprej na svoje lastne moči, ne kaj lahko država za mene naredi, ampak kaj lahko jaz za državo naredim, kot je rekel Kennedy, ne, pač ponovil staro misel. In pri nas pa je še veliko pričakovanja nekega pasivnega, trpnega, lenobnega, bi celo rekel, vem, da smo Slovenci pridni ljudje, vse tako mislimo, da smo, pričakovanja, da mora država poskrbeti za to in za ono in za tretje, ko bi velikokrat lahko si tudi sami pomagali. Ne rečem, da so to vsi ljudje, ampak malo preveč je takih in zato tisti, ki pa dejansko res računajo na svoje sposobnosti, na individualne sposobnosti, se pravi, na svojo lastno inicijativo, ki razmišlja, kaj bi pa lahko jaz naredil za sebe, da je takih malo premalo, čeprav so ravno ti tisti, ki iznajdejo nove stvari, ki so inovatorji in ki peljejo voz naprej.
torej spreminjajo družbo, ali se tem, ki so nekako preveč, tako bi rekel, prepuščajo vodenju strani drugih, ali so tisti, recimo, če se vrnemo v današnjo situacijo, ostali doma na zadnjih volitvah? To sicer ne vem, težko je reči, kdo so bili ti, vsekakor je ta nizka udeležba na volitvah, je še vedno zelo nizka, zelo slaba popotnica za našo državo. Gotovo, da so to tisti, ki rečejo, kaj me briga, da se pač, ali pa neko, je to izraz nekega nezaupanja v sedanje politiko, v ta sistem, v katerem živimo. Ampak ravno ta pasivnost, to pričakovanje, da bo partija oziroma sedaj država poskrbela za mene, je posledica tega totalitarnega režima, v katerem smo bili vzgojeni, kajte tam je bilo rečeno, da partija ve boljše kot mi sami, kaj nam je treba in kaj je za nas dobro. No, sedaj se to preneslo seveda na širšo družbo ali pa na državo, ampak to pričakovanje, da bo nekaj od zgoraj padlo od nekod, da bomo lahko delili, pa se ne vprašamo, kdo bo pa to ustvaril, da je treba najprej ustvariti, da lahko delimo. Ta osnovna miselnost je še nekaterim zelo tuja. Če pogledamo, omenili ste te neko miselnost, kako bi delili, brez da bi vedeli, kdo bo ustvaril, ali ni to neka načelna drža, tako imenovane nove koalicije, ki se v ozadju, ki ne upošteva zmagovalne Slovenske demokratske stranke, ampak se že nekako dogovarja za vlado, ali niso vsi tisti, ki so do zdaj vladali, v glavnem so modelili, ni pa jih zanimalo, kako se bo ustvarjalo in odkot na čigav račun se to počne? To je en vidik, mislim pa, da je v ozadju še nekaj drugega. Gre za neko izključevalnost. In ta izključevalnost je v bistvu zelo globoko nedemokratična. Če hočemo se res, kot pravimo po domače, iti demokracijo, potem to pomeni, da za me ne sme biti nihče a priori vnaprej izključen, nikogar ne smem narediti iz njega enega črnega hudiča, ne? Kako so pač pri nas delali po pretekli oziroma pretekli zgodovini. Skratka, vsi smo enakopravni, vsi smo enako upravičeni do upravljanja z državo, vsi smo poklicani in dolžni, da po svojih sposobnostih in tudi smo sposobni prispevati k skupnemu dobremu. In tukaj ne bi smelo biti nobenih izključevanj in to, kar se zdaj dogaja, če bo ta trend ostal, jaz upam, da ne bo, da bodo vendarle interesi, se pravi skupne interese, interese za skupno dobro prevladali, da bo prevladalo razmišljanje, kaj je za Slovenijo dobro, ne pa kaj je za mene, za mojo stranko dobro, ampak kaj je za Slovenijo dobro, kaj je za našo državo dobro, če ne bo to stopilo na prvo mesto, potem pomeni, da nismo zreli za demokracijo. Svetem pismu nekako piše, oziroma piše, da smo kristijani in naj bomo sol zemlje in luč sveta. In ali kristijani se zavedamo te naše pomembne vloge, kajti spomnim se z vaših predavanj že pred ne vem koliko leti, da ste vedno rekli, krščanstvo in cerkvi se nasprotuje, ker ima zelo močan političen naboj. Kaj to v resnici pomeni? Verjetno se mi, ali pa naši člani, naši krščanski skupnosti, vsi tega dovolj jasno še ne zavedajo. Po nekih reakcijah bi človek lahko to tako sodil. Smo pač tudi mi otroci svojega časa in kristijan ne pade z nebes. Naši kristijani, se pravi mladi rodovi, so se vzgajali v našem šolskem sistemu in so otroci svojega okolja, srkajo ideje iz svojega okolja in zato ne moreš od njih pričakovati, da bodo sedaj čisto naenkrat popolnoma neodporni do teh zavajajočih misli. Tisto, kar je bilo v preteklosti zelo močno poudarjeno, je, da kristijani, oni pač mislijo na nebesa, delajo za svoje večno življenje, se pravi v nebesih in zato jih ta svet ne zanima in seveda ne samo, da jih ne zanima, ampak jih tudi ne sme zanimati, ker so tako neuporabni za upravljanje s tem svetom. To je bilo nekako, če malo poenostavim, ne, mišljenje, ki je prilodovalo, ki so ga tudi nam dopovedovali, se cerkve se nima kaj vtikati v politiko, vsaka stvar je bila takoj politična,
tudi če ni šlo za politiko v ožjem pomenu besede, in cirkev nima tukaj, pa cerkveni ljudje, člani cirkve, nimajo tukaj kaj govoriti. Oni se naj ukvarjajo s tem, kako bodo svoje ovčice pripeljali na nebeške pašnike, mi bomo pa tukaj z bankami in pa z vsem tem s tovarnami in z podjetji upravljali sami. To se vidi, recimo, kadar kristjani nekoliko popustimo v tem in pristanemo na takšno logiko, se vidi, da potem, recimo, stanje, kakršno je danes, da tako imenovana globoka država ali pa tile lobi v ozadju obladujejo ne samo finančne, gospodarske tokove, obladujejo tudi miselne, idejne tokove, kajti vidimo, da je iz tega, kar se je dogajalo v času tega pridobivanja pisanja bele knjige, da želi ta ideologija popolnoma prevzeti tudi šolski prostor. Ali kristjani se zavedamo teh nevarnosti ali na vse to odgovorimo pravočasno? To se pravi, pač odgovorimo, koliko moramo, ne, se odgovarja tisti, ki ima vlado in tisti ima platno in škarje. In tako seveda je bilo ves čas nekako zelo poudarjeno in zelo so, recimo, nasledniki nekdanje partije pazili, da je šolsko ministrstvo bilo v njihovih rokah. Tudi v zgodnjih, recimo, koalicijskih vladah, ko jih je še vodil pokojni gospod Ravnavšek, so vedno si šolsko ministrstvo rezervirali predstavniki levice, ker so vedeli, da gre tukaj za oblikovanje in vzgojo novega rodu. In marsikatera stanje današnjega časa, marsikatera posledica, ki jo obžalujemo, pa se sprašujemo, zakaj naši sodobniki, mladi rodovi tako mislijo, je odgovor seveda ravno v tem, da je bil šolski vzgojni sistem vedno zelo nadzorovan in zelo nepluralen, nepluralističen. In to, kar smo recimo doživljali letos na začetku tega koledarskega leta, ko je bil celo poskus, da bi spremenili ustavo, je samo posledica tega, ali pa dokaz tega neverjetne in pomanjkanja tolerance do pluralizma, do različnih vzgojnih in šolskih modelov, ko je vendarle ravno za demokracijo bistven pluralizem. To se pravi, da imamo na trgu ali pa na mizi več možnosti, da lahko ljudje izbivajo in da država, ki se ne sme identificirati z nobeno politično silo ali pa z nobeno ideologijo, tudi ne z nobeno religijo, država mora biti neutralna, je neutralna samo tedaj, če vsem, ki so tukaj, ki lahko nekaj ponudijo, omogoča enake možnosti. Pri nas je pa pod krinko ali pa pod etiketo javnega se ravno vse drugo, kar ni javno, se pravi, kar ni državno, ne, kar ni kolektivno, kot je bilo včasih, kajti te besede se med seboj v praksi pokrivajo, je vse to, kar ni državno, kar ni javno, nekako izključeno in že vnaprej nekako označeno kot nekaj slabega, nekaj nebodega treba, s katerim mogoče malo potrpimo, ga je treba zelo, zelo držati v omejenem okviru. In to se vidi ravno, ko gre za zasebno šolstvo in za številne druge zasebne pobude. Se pravi, ravno ta vidik zasebne iniciative pri nas z strani ureditve, zakonodaje in splošne prakse nima dovolj javne in siceršne podpore. Spoštovani gost, monsignor nadškof Anton Stres, k tem nadvse zanimivim vprašanjem odnosa do pluralnosti, se pravi tudi do ljudi, ki smo nekoliko drugačni, tudi zaradi svoje vere v družbi, se bova vrnila po kratkih oglasih. Spoštovani gost, nadškof Anton Stres, omenili ste recimo lanski primer izključevanja, celo poskusa spreminjanja ustave samo zato, da se ne bi izpolnila določba ustavnega sodišča o sofinanciranju tistega dela šolanja za otroke katoliških staršev. To je samo neka zunanja manifestacija. Ali mislite, da ocenjujete, da se recimo ta ideja
zatiranja kristijanov, cerkve iz prejšnjega sistema enostavno ni polegla, ni umirila, ampak da samo na nekoliko drugačen način traja še naprej? Gre za dve stvari. V ozadju je prav gotovo en a priori, lahko rečemo, protikatoliški, proticerkveni refleks. Ljudje imajo, številni ljudje, in predvsem v določenih krogih, in to tistih najbolj vplivnih krogih, imajo strahoten predsodek proti cerkvi in proti katoliški in krščanski veri nasploh. In vernosti nasploh. To je posledica stare ideologije in to je zelo globoko zakoreninjeno v mišljenju marsikoga, kar seveda potem ustvarja marsikatero težavo, ki je čisto nepotrebna in nam škoduje vsem skupaj. To potem tudi povzroča, da so kristijani, verniki, sicer uporabni za kakšne nižje službe, ampak če gre pa za neko večjo družbeno pa politično odgovornost, pa že ljudje se zmrdujejo, ne, ali pa že izražajo svoje nestrinjenje, ta pa ne sodi sem. Recimo predsedniške funkcije oziroma pomembne funkcije v institucijah Evropske unije. To si težko predstavljamo, ne, če da bi en katoličan v Sloveniji postal predsednik države, je to praktično nemogoče. Čeprav seveda teoretično ni nemogoče, formalno ni nemogoče, smo vsi enakopravni, ampak čisto praktično, če smo čisti iskreni, je to popolnoma nemogoče. Ali pa znamte recimo drug primer, en zelo banalen primer. V Ljubljani pogosto doživljamo razne tekme, tudi po ulicah, maratone, kolesarske dirke in tako naprej. In se čisto normalno vsi sprejemamo to, da so pač takrat ulice zaprte in si pač moramo pomagati po drugih poteh, da gremo, pač da pridemo na svoj cilj, če je to ravno v tistem trenutku. Predstavljajte si, da bi ravno tako ena telovska procesija, en verski dogodek bil nekje v središču Ljubljane in bi zaradi tega bilo zaprto neke ulice. To bi bil cel upor in cel halo, ampak športna prireditev ali verska prireditev, obe sta civilno družbeni prireditvi, nobena ni državna, obe bi morali biti sprejeti z popolno samoumevnostjo. Kako šport ni za vse, ampak samo za nekatere. Kako recimo določena kulturna prireditev ni za vse, ampak samo za nekatere. Tako tudi določena verska prireditev ni za vse, ampak za nekatere, ampak demokratična družba vse to sprejema, ker vsakemu omogoče, da pride na svoj račun, koliko je le mogoče. In seveda brez kakšnih hujših seveda pretresov ali pa ovir ali škode. Ampak to je demokratično razpoloženje, ki ga žal verjetno, ko gre za verske zadeve, ni ali pa vsaj se zelo težko prebija. Samo razumite, s kakšno težavo smo sprejeli in potem skušali onemogočiti in izigrati tisti bogi vatikanski sporazum ali nekaj podobnega. Skratka, kadarkoli se je hotelo mečkano premakniti v smeri tega, kar je v sodobnem demokratičnem svetu normalnost, se je naletelo to na strahotne ovire. No in to je en vidik. Drugi vidik, ki ste ga prej omenili, ravno v zvezi s to na srečo ne uspelo pobudo o spremembi ustave, je pa prav tako zaskrbljujoč. Namreč, demokracija pomeni, da smo se dogovorili za neka pravila igre. Vemo, kako imamo ustavo, v tej ustavi so pravila igre določena in tako kot vsaki igri, jaz ne morem goljufati. Jaz moram spoštovati pravila takrat, ko mi to ustreza, pa tudi takrat, ko mi ne ustreza. Takrat, ko nekomu drugemu ustrezo, moram spoštovati, da ima on tudi ta interes, ki bo s tem njemu zadovoljen. Se pravi, pravila igre treba spoštovati ne samo takrat, kadar mi gredo v račun in kadar mi koristijo, ampak tudi takrat, kadar niso po moji volji, recimo, pa po mojem okusu, ne, ampak drugi ima pravico do tega in mu moram to privoščiti. In to tudi državno pozitivno omogočiti. Ne samo več
nimamo nič proti, pomaga si, kot se veš in znaš. Ampak pravica je resnična pravica samo takrat, kadar je to tudi pozitivno omogočeno. Recimo, kot primerjavo, ljudje, ki so prizadeti, ki se težko premikajo, jim moramo omogočiti, da recimo, pridejo na prireditve, na katere lahko mi, ki se svobodno premikamo, gremo zlahka. Ne? Zato jim pač naredimo možnosti, da pridejo tudi oni tja. Se pravi, ker imajo do tega pravico in jaz si moram omogočiti. Ne samo reči, jaz nimam nič proti, lahko prideš, kako boš pa prišel, si pa sam pomagaj. Ko gre pa za vero, aj pa za verske zadeve, takrat je pa navadno, takrat pa navadno ni tako. Takrat pa to nas nič ne briga, to je vaša zadeva, pomagajte se, kot veste in znate. Recimo, ko gre za katoliške šole, in za vse podobne, recimo, ustanove, ki imajo izpričan, dokazan, javni, a pa splošni interes, pa vendar, ker niso javne, ne uživajo iste podpore, recimo, da se jim pride naproti, jaz pravim. Ne? Država prihaja različnim dejavnostim naproti s tem, da jim pozitivno omogoča z neko simpatijo, priti naproti se mi zdi najboljši izraz. Torej, da se za trenutek ustavlja, moja nedavna izkušnja iz Beograda je pa ravno nasprotna. Namreč bil sem povabljen na en družinski shod v podporu družini in tisto soboto se je na glavnih ulicah Beograda odvila procesija z ikonami, s križi, iz avtomobila petje in cel center Beograda je bil zaprt in okrog 7000 ljudi. In kot ste omenili, a je tak dogodek predstavljiv recimo po enem evharističnem kongresu sred Ljubljane, Zagreba ali pa tudi recimo Celja ali Kopra? Sveda ni, ampak zdaj bom rekel eno zelo grdo misel, pa je resnična, na katero se velja zamisliti. Če bi gledal samo z interesa katoliške cerkve ali pa vernih ljudi, potem bi bilo v našem interesu, da ostanemo v Jugoslaviji. Zakaj? Ker so vse druge jugoslovanske republike, nekdanje jugoslovanske republike, vprašanje odnosov med državo in cerkvijo zgledno uredile, bodi si katoliške ali pravoslavne, ali celo Bosni in Hercegovini, muslimani, katoličani, pravoslavne, vsi so naše negative rešitve, ko jih pri nas še danes ni. Ali morda tukaj nerazumno zaostajamo in to si človek težko predstavlja, kako je v neki demokratični Sloveniji to mogoče, ampak tako je. In to je ta demokratični deficit, ne, primanjkljaj, ki ga nasplošno ugotavljamo in ki seveda ima posledice tudi, vsak ko gre za volitve in ko tako, gre za, tako. Recimo, za oblikovanje koalicijske vlade, ki je nujno potrebna v tem trenutku za Slovenijo, obče dobro to zahteva, ampak nekateri postavljajo svoj interes, spravi interes svoje stranke, ideološki interes pred interes občega naroda, občega dobrega. Kako komentirate recimo dogajanje, ki je znotraj tega, da tisti, ki so dobili, ne vem, recimo polovico manj glasov oziroma vse tri nekdanje vladne stranke so dobile manj od zmagovalke, torej socialne demokratske stranke, pa vendar te volje ljudi ne spoštujejo in na tiho oziroma že v ozadju delajo svojo vlado, ki vemo, kam nas bo vrnila? To je zopet samo nov vidik tega, da pri nas demokratična miselnost ni še uveljavljena in ni dosti močna, da bi bila močnejša kakor te skomine po starih časih. In po oblasti in moči. Ja, seveda, po kako recimo, ali drži trditev, omenili ste prej, da so vse nekdanje jugoslovanske republike zgledno rešile vprašanje in verskega pouka in odnosa med cerkvijo in pa državo, samo Slovenija ne. Ali je mogoče sklepati, da je vseeno tukaj na nek način, kot sem nekje prebral, bila glava te zveri? Se pravi, tukaj so bili glavni komunisti, ki so so to idejo zasnovali, Kidrič, Kardelj, Maček in vsi tile. Ali je v Sloveniji v bistvu ta glava na nek način zmajeva še vedno živa? To je seveda odprto vprašanje, lahko nekdo se s tem strinja, ali ne, nimam nobenih podatkov, ampak dejstva, katerim smo priča in zaradi katerih se tudi veliko krat vznemirjamo, bi to potrjevala.
Ne, se pravi, gotovo je, da smo, ne vem, smo res Slovenci tako ideološko zadrti, ali je to čisto na ključje, da se je ravno skoncentriralo v Sloveniji ta ideološka, levičarska ideologija in se tu nekako zakorenila globoko v vse, predvsem pore kulturnega in pa intelektualnega življenja. To je vsekako verjetno. Verjetno je to tudi zato, ker ne smemo pozabiti ene stvari. Katoliški ali pa krščanski ali pa nekomunistični del inteligence, se pravi razmišljajočih ljudi, ki so bili v Sloveniji pred drugo svetovno vojno dosti močni in so lahko enakovredno konkurirali z drugimi idejnimi smeri, katoliški del je bil fizično uničen. To se pravi, bodi se, da so bili pobiti ali pa so šli v tujino izgnani. In tako se dejansko se je tukaj ustvarila neka praznota. To ni nič narobe, da imamo recimo močno levičarsko misel. Če bi imeli tudi hkrati močno, recimo krščansko misel, in potem bi pač tista, ki je boljša, tako ki je prečljiva, prosperirala, bi, ljudje bi lahko si svobodno izbirali, bi sprejemali eno in drugo varianto kot enako upravičeno, načelno in bi potem lahko primirjali. Tisto, kar je, in to je demokratično. Tisto, kar ni demokratično, pa je, da ti zavladaš sam ne z, z močjo svojega razuma ali pa svojih vrednot, ampak z nasiljem ali celo fizičnim obračunavanjem. In zdaj, ta miselnost žal še ni čisto presežena. Gotovo, da so ljudje tudi na drugi strani, ki mislijo drugače, ampak ti so tudi tam v manjšini in ne prevladajo. Zdaj le bi vas vprašal, vi ste seveda tudi iz cerkvenega učiteljstva, ste nadškof. Tukaj se zmerom v vprašanju slovenske samostojne države postavlja nam kristijano in pa verjetno vsem državljanom vprašanje, ali cerkev, kaj cerkev sme tukaj povedati in kaj ne, kaj je že recimo tako zvano poseganje tega načela ločenosti. Če pogledamo nadškofa Rodeta oziroma kardinala Rodeta, ki je takrat ustvaril eno kulturo tega opozarjanja, pa se zdi, da pa v zadnjih časih so nekako cerkveno učiteljstvo, škofje, duhovniki in vsi ti pastiri cerkve nekako se pomaknili v ozadje, tudi mogoče na podlagi raznih afer in vsega tega, kar so cerkvi tako ali drugače naprtili. Čeprav se moramo pa zavedati, da je cerkev v bistvu bila ves čas, ko ste rekli, da ni bilo inteligence, ni bilo tistih glavnih gospodarstvenikov inteligence, da je pa cerkev ves čas držala opozicijo in ta narod po konci proti temu nečloveškemu sistemu. V preteklem režimu je bila cerkev edina organizacija, ki ni bila pod neposrednim nadzorom komunistične partije. Vse druge organizacije, tudi tako nekakšne navidezne civilne družbe, so imele svojo partijsko celico in so bile pod neposrednim nadzorom partije. Cerkev to ni bila po svoji jasno, po svoji definiciji in zato si je nakopala seveda to veko vlogo notranjega sovražnika številka ena. No, to in z tega potem sledi tudi ta stalna prepoved, ki se je še danes nekako usidrala v zavest nekaterih kristijanov samih, da se pač mi s politiko ne smemo ukvarjati. Ne samo, da se nismo mogli, ampak se to tudi naj ne ukvarjamo, ampak naj se ukvarjamo z kulturo, z karitativno dejavnostjo. Ja, pa predvsem tako z karitasom, da pomagamo tistim, ki so revni, ki so v stiskah, to lahko, ne, tudi lahko bolnikom in podobno, ampak da bi pa šli tja, kjer se pa odločajo o stvarih, zaradi katerih so nekateri ljudje potrebni pomoči, tisto pa ne. No in tukaj je seveda treba poudariti, da taka prepoved v demokratični Evropi ne obstaja. In da vse tisti, ki govorijo, da se cerkev vtika v politiko in tako naprej, neupravičeno, so seveda, govorijo to na osnovi nekega čisto slovenskega ali pa nekdanjega izkustva,
kar nima nobene primerjave z tem, kar se dogaja v demokratični Nemčiji, Franciji, Italiji, kamorkoli že gremo. Če bi primerjali, kako so posegali recimo nemški škofje, ali pa francoski škofje, ali pa italijanski škofje v družbeno življenje, in kako smo zelo obzirno in previdno poskušali škofje. Pri nas, ne bi videli, da dejansko to, kar smo mi naredili, je bilo daleč za tistim, kar so naredili drugot, oziroma neko jasno stališče, in, so to, in se je to sprejemalo kot nekaj samo umevno, nekaj, lahko se ne strinjaš, ne? Ampak to je drugo vprašanje. Ne smeš pa reči, nimaš pravice tega reči. Lahko rečeš, se s tabo ne strinjam, si neumen, nekako koli že, ne? Ampak ne možeš več, nimaš pravice. In to je tisto. Dobro, zdaj, da nam nekateri to očitajo, dobro, do te mire še tudi ne najhujše. Najhujše je, če se to nas prime. In potem sami začnemo tako misliti, tako, kako nam sugerivajo drugi. Namreč, zakaj gre? Gre čisto preprosto za neko zelo razvidno resnico. Politika ni umazana stvar. Politika ni nekaj pokvarjenega. Lahko je, lahko pa ni. Lahko je pa najbolj nobel stvar, če hočete. Kaj je politika? Politika je odgovornost za skupno dobro. Služenje, ljudje živimo v skupnosti, ja, ljudje živimo v skupnosti in to skupnost je treba urejati, to skupnost treba voditi, treba je sprejemati odločitve na številnih področjih. Nobena druga avtoriteta, nobena druga odgovornost ni tako velika, kot je politična in pa starševska. To sta dve najmočnejši odgovornosti na tem ljubem svetu. In zato to ni mala stvar skrbeti za skupno dobro, razmišljati in si glavo beliti, kako narediti, da bodo moji sonarodnjaki, moji sodržavljani živeli in se imeli res tisto, kar je najbolj potrebno za njihov osebni razcvet in za njihov osebni razvoj. To je naloga politike, to je obča dobro in to je neko plemenito prizadevanje in zato ni nobenega razloga, niti najmanjšega, ne, da ne bi naša odgovornost, ki je trojna. Jaz sem odgovoren za sebe, odgovoren sem za svojega bližnjega, se pravi tistega, ki ga srečujem, tako kot usmiljeni Samarjan, onega reveža, ki ga neposredno poznam, in pa družbena odgovornost, ko sem odgovoren za celotno skupnost, tudi za tiste, ki jih osebno ne srečujem, ki niso moji bližnji v tem neposrednem pomenu besede, ampak ki so člani moje skupnosti, tudi za nje sem odgovoren in te odgovornosti se jaz ne morem znebiti. Ta odgovornost meni pripada in to je osnova politike. Tudi če se še tako odvračamo od tega. Nekoliko se še zadržimo pri samem pojmu misli, filozofija, vsekakor nauk o misli. In če pogledamo aktualno slovensko situacijo, vidimo, da nastaja neke vrste nova levica, ki ima ideologijo, ki je na nek način še hujša. O tem ste tudi že govorili, od ideologije stare levice. Nova ideologija se je spravila celo tako daleč, da zanika samega človeka v njegovem bistvu, bogopodobnosti, briše mu spol, ni več moškega, ni ženske, otroci so lahko komorkoli dodeljeni, ni pomembno, kakšne spolne usmeritve je človek, kaj počne s svojim življenjem, kako živi, kam gre ta ideologija in kaj lahko kristjani naredimo, da takšno napako človeškega razuma, kot papež Frančišek imenuje teorijo spola in vse te najnovejše izume, tako skrajne levice, da to preprečimo. To je, ja, kar me vprašate najprej, kaj naj naredimo, ne moramo druga dodati kot na kulturnem, se pravi na miselnem področju, ker gre tukaj za ideje, gre za ideologije, da postavimo pač in se spravimo v dialog in pač postavimo nasproti temu neko drugo vizijo človeka. In pri tem seveda, da opozorimo, kam to vodi. To namreč vodi v strahotno manipulacijo. Gre namreč za to, da si sedaj tukaj ljudje, nekateri ljudje prisvajajo pravico, da popolnoma odločajo o sebi in o drugih, kako se jim zahoče.
Če vzamemo tukaj končanje nerojenega življenja, ja, in pa evtanazijo na drugi strani. Ja, evtanazijo in potem seveda spolje in vse ostalo. Torej, ni več nobenih meja moji samovolji. Ampak pozor, to potem vodi nujno v boj vseh zoper vse, oziroma namesto, da bi v skupnosti vladal tisti, ki ima prav, bo začel vladati tisti, ki je močnejši. Ampak zakaj imamo državo? Državo imamo samo iz enega razloga. Da ne bodo vladali tisti, ki imajo, ki so najmočnejši, ampak tisti, ki imajo najbolj prav. Da bomo vladali z razumom, s pametjo, ne pa z nasiljem in z golo močjo. In zdaj, to pa potem pomeni, da je treba temu elementu, elementu razprave, elementu medsebojnega spoštovanja v teh razpravah, enak priznavanju enakopravnosti, dati popolno v neko mesto in priznavati, da so neke meje, ki jih moramo ljudje spoštovati, in to je najprej naša človeška narava. In naše človeško življenje, to, kar smo, tega ne moramo enostavno poljubno spreminjati, kako lahko sicer spreminjamo prometne predpise ali kakoli drugega. Kaj ti to verjamemo, vsaj kristijani, da to nam je dano od Boga, ja, in položeno imamo, v naše... Torej, ja, to je, recimo, to je stara ideja naravnega zakona, ali pa naravnega zakona, ki je v človeškem razumu, da pač so stvari postavljene tako in da jih je treba v tem smislu tudi jemati in spoštovati. To je tisto, kjer se bo, po mojem, v prihodnosti, kjer bo potekal, če hočete, idejno soočenje. In tisto, kar je zdaj pomembno, je, da ustvarimo možnosti, da se lahko na tem področju soočamo vsi enakovredno. Zato pa je potrebno kaj? Potrebno je, da si mi, kristijani, ne pustimo odriniti, in da si ustvarimo svoje ideje, se pravi svoje idejna središča. To pa pomeni ravno šolstvo, tudi svojo univerzo, tudi svoje druge kulturne in idejne centre. In zato razumete, zakaj bi bilo treba ustavo spremeniti, da bi se tudi to onemogočilo. Ja, tako je, spoštovani nadškof monsignor Anton Stres, večino oddaje sva tako preživela v naravni te ideje, v mislih, in kako te krščanske misli, filozofske misli vnesti v naše vsakdanje življenje. Hkrati ste tudi pastir, ste nadškof, in morda za konec bi vas prosil, kar se redko zgodi, redka prilika je, da imamo takšne goste v studiu, morda da podelite svoj blagoslov slovenskim kristijanom, zato da bi bili bolj pogumni tudi v vsakdanjem življenju. Naj vse, ki so naj jo poslušali, in tudi tiste, ki niso, kristijanom in vsem državljanom naše domovine, naše lepe domovine, ki imamo rade, Gospod podeli svoj blagoslov in naj ostane z nami. In predvsem bi zaključil z besedami svetega Janeza Pavla II. Korajža velja. Gospod nadškof, hvala lepa za vaše gostovanje, za vse vaše misli, za pričevanje, za to ponovno srečanje, ki sem ga bil tudi osebno zelo vesel. Vam, drage gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost in še enkrat, korajža velja.